lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V vaseh pod Triglavom so ta teden potekali Aljaževi dnevi. Četrtkov muzejski večer v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani so namenili načrtovani obnovi Aljaževega stolpa na vrhu slovenskega očaka. Dolški župnik, velik rodoljub in zavzet planinec Jakob Aljaž je stolp s tremi pomočniki postavil 7. avgusta leta 1895 z namenom, da planincem služi kot zavetišče, hkrati pa simbolizira branik slovenstva. V 123 letih ga je pošteno načel zob časa in leto septembra ga bodo za 3 tedne, prvič odkar stoji vrh Triglava, prenesli v dolino in temeljito obnovili. Matjaž Podlipnik, kar pester program 26. Aljaževih dnevov, pa začniva kar pri četrtku. Zelo zanimiva tema, kakšno je bilo kaj zanimanje za usodo Aljaževega stolpa v Slovenskem planinskem muzeju? Lepo pozdravljeni, res je, vse skupaj se je pričelo v četrtek, tako kot smo s to prakso začeli že pred nekaj leti v Slovenskem planinskem muzeju. Tokrat smo imeli izredno zanimivo predavanje okroglo mizo o tem, kaj se bo v septembru dogajalo z našim najvišjim stolpom, najvišjim objektom v državi. Prišli so tako predstavniki Zavoda za varstvo kulturne dediščine, kot tudi predstavniki restauratorjev, pa tudi Planinske zveze Slovenije. Pojasnili so nam, kaj nameravajo, kaj načrtujejo in dobili smo informacijo, da po 15. septembru Aljažev stolp odide v dolino na popravilo, ki bo trajalo nekako 3 tedne, če pa bodo vremenske razmere dopuščale, če ne bo hitrega snega, pa se bo že takoj zopet vrnil na svoje prvotno mesto. Zagotovili so nam tudi, da stolp ni tako dotrajan, da bi ga bilo potrebno pustiti v dolini in da se bo zagotovo vrnil tja, kamor sodi, torej na vrh našega Triglava. O vseh postopkih obnove, o zgodovinskih dogodkih povezanih s stolpom, o reševanju lastniških razmerij in upravljanju stolpom so na muzejskem večeru govorili predstavniki Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije, Planinske zveze Slovenije, Gornjesavskega muzeja Jesenice in drugi gostje. Stolpom od lani upravlja Zavod za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Aljažev stolp je začetku leta 2017 prišel v upravljanje Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Izdelan je bil konzervatorski načrt, upravljeno je bilo več monitoringov, sklenjen je bil na osnovi tega tudi sporazum s Planinsko zvezo Slovenije o tekočem vzdrževanju pa monitoringu in na podlagi vsega tega je potem prišlo do odločitve, da je stolp treba mečken bolj temeljito sanirati, skratka naredite ne mečken bolj resne vzdrževalne posege in to nameravamo upraviti, če nam bo vreme naklonjeno v septembru letošnje leto in danes smo prišli predstaviti, kako naj bi ta projekt potekal. No, to bo logistično kar precej zahteven projekt, tehnično izvedbeno niti ne. Tehnično izvedbeno je to ena materija, ki smo jo zanalizirali do zadnje zakovice in vemo praktično razen podnožja, ki je zdaj zabetonirano in ga bomo potem v prvih dneh septembra odprli, vemo praktično vse. Imamo tudi dejansko čist plan za vsako zadevo posebej, kaj se bo obnovil, kako se bo obnovil. Logistično pa seveda, dogaja se na višini čez 2000, potreben bo helikopterski prevoz in podobno in se to spraviti pač v ene okvire je zahtevno. Ja. Monitoring zadnjih let, par let to bolj skrbno spremljamo, hodimo večkrat na leto gor. Ta analiza je pokazala, da poškodbe, ki so, niso zgolj več površinske narave, ampak da so prešle na konstrukcijo, se pravi so konstrukcijske narave, volumen stolpa se krivi, zgornje obroče precej zakrivljen, opažati smo začeli, da popuščajo tudi kovice, se pravi plašč, ki je skupaj se 4 plasti plašča, ki je, ja, popuščajo in pač nekako se razpira. Vse to pač terja, da, oziroma smo tako ugotovili, no, da stolpa ni več mogoče zgor na licu mesta sanirati, da so te poškodbe take narave, da je treba stolp temeljito prenoviti. To pa je pa mogoče po teh današnjih konzervatorskih standardih upraviti samo v nekem nadzorovanem okolju, ja, v delavnicah in zato bo stolp za ta krajši čas pripeljan v dolino. Stolp vizualno bo precej enak, tako na prvi uč bi rekel, da bo tako tako stal, bojo se posamezni detalji pa spremenili, na primer, če povem, na mesto 3 zajl razmišljamo, da bi se zopet vzpostavile 4 zajle, kot so bile v začetku, to je tudi iz vidika statike dosti boljše, ker se stolp točkovno manj obremenjuje, se ta sila lepše porazdeli.
neka manjša sprememba bo v oknih, se pravi, se bo zgornji pas oken, ki je bil kasneje dodan, se bo zaprl in zopet se bo vzpostavila ta dva pasova prvotna, ki sta bila že od štarta. To so recimo take neke večje spremembe. In kakšni so pravzaprav vzroki za načetost stolpa? Poškodbe, zdaj vzroki poškodb so predvsem dvoje. Eno je, bi rekel, taka dve veliki skupini. No. Eno so vremenske razmere, ki so gor pogojujejo, pač ta ekstremne vremenske razmere, drugo je pa način obnašanja planincev, ne? Oziroma planincev, boljše reči zdaj danes, obiskovalcev, ne? Ker je veliko pač nimajo nekega odnosa do tega, vse glih gre za nacionalni simbol, plezajo po njem, se podpisujejo, lepijo gor. In to tudi kar nekaj teh poškodb je to vrstne narave. No? Petkov večer je bil v Aljaževem hramu na Dovjem posvečen kulturi. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih ravan. Po letni vročini na strme vrhi, da tam si spočinem samo ti srci. Ja, res je, 26. Aljaževi dnevi so tukaj. V bistvu teh 26 let je kar hitro preteklo, pa vendar tema današnjega kulturnega večera, kot sem seznanjen, je bilo, da pobliže spoznamo tudi ta kulturni del, ki ga je Aljaž peljal, če lahko tako rečem, poleg vseh aktivnosti, ki jih je izvajal, in pa, bom rekel, se pravi kulturni del, ki bo sestavljen iz dramskega dela, pa predvsem tudi iz pevskega dela, je bil zelo, zelo zagnan na tem področju, tako kot avtor pesmi, kot tudi dirigent. Kar je pravzaprav lepo, no. V bistvu je fajn, da vsako leto ali pa mogoče ob takih priložitih spoznamo tudi ta del njegovega delovanja. Jaz ne vem, po moje, da bova kapljanu spet zmerjena. Viš koga? Da vam malo tole še vse en ponoviti. Samo še pak pa povem, še dobro, da je ta kaplan Pečarič prišel, da zdaj malo Aljažu pomaga. Ja, res je dober. Čeprav, a veš, ta, moram reči, na župan Aljaž velik zna. Pa velik je že naredil. Ogroman je že naredil. A ti jaz kar povem koga, prizidil je hlev, pa župniše, pa drenaže, pa obeh cerkvah na Dovjem, pa v Mostra naredil. To? Pa a si videl, koliko je sadovnjakov posadil? Ja, a veš, da je koga ne zdovje rekla, da jih je... Koga? 300 dreves, na katerih bojo jabolka rasle. Ja, najmanj 300 dreves. Ja. Petkov večer je bil namenjen Jakobu Aljažu, kot tudi Aljaževi dnevi, kajti Jakob Aljaž je 27. avgusta leta 1889 prišel v naše kraje in spremenil marsikaj tule pri nas, ker ga otroci že iz osnovne šole zelo dobro poznajo kot duhovnika, domoljuba, graditelja koč, poti, pa tudi Aljaževega stolpa. Smo se mi tokrat odločili skupaj s kulturnim društvom, domače kulturno društvo je glavni organizator petkovih večerov, smo se odločili, da tokrat posvetimo večer Aljaževemu delu v naših krajih in tudi naslov je tako, torej Jakob Aljaž v našem kraju. Tule smo izvedeli, kaj vse je postoril tudi za Dovje, Mojstrano in ne samo za hribe in pa domoljubje. A ti veš, da je on zvožil pesem? Oj, Triglav, moj dom. Ja, to sem pa slišal, se je pa zadnjič hvalil. No, hvalil. Od Vahice Elnečak in je rekel, samo pogledal je Triglav, že mu melodija v glavi grava. Ha, a pa je tudi povedal, kdaj jo je zvožil? Ne, to pa ne. No, a to pa ti veš? Od železniške postaje, ki je šel pa do Dovja. Ta prvokrat, ki je prišel na Dovje? Ta prvokrat! A ne, koliko dobra hrči naredil ja. Te za nas. Koga je zdaj mladina? Dobar dan, gospod Požganec. Dobar dan, dobar dan. Koga pa vidva klet? Ja, prišla sva na vajo. Kaplanu Pečariču. Ja. Pa ne, kar malo strah. No ja, se mi, če sta vadva, pa je bo. No jaz sem pa tam nekaj do Aljaža, mu ne sem obračun, ki smo zdaj na hribah spet nekaj deval. On tedensko obračun naredi, pravzaprav po telah mojih knjigah, on plača in okoli nas skupaj raznarjam.
To moram pa povedati, ja. Ker sem jo prej nekaj slišal, da sta od Darja govoriva. Alkohol na skupar, ker so moje stranški pa dolž kvartje naredili, vsak teden dobijo plačil. Pa več gledajo, več Darja dobijo. Sobotni program letošnjih Aljaževih dni pa je bil močno okrnjen. No, žal pa je sobotne načrte prekrižal dež. Res je, torej prvič, odkar je turistično društvo Dovje Mojstrana krovni organizator skupaj s kulturnim društvom, planinskim društvom, župnijo Dovje, Slovenskim planinskim muzejem in ostalimi, se je zgodilo to, da je sobotni program popolnoma odpadel. Že jutranji gostilni pohod na Dovško babo smo morali zaradi slabega vremena odpovedati, enako pa se je žal zgodilo tudi z zabavo v soboto zvečer, ki je bila planirana na Trgu Olimpijcev. No, ampak v nedeljo se pa niste dali, tradicionalni program v vratih ste izpeljali. No, seveda brez vrat pa ne gre in seveda zato tudi spominska maša in pa kulturni program. To je nekaj, kar mora ostati v vsakem vremenu. Potrudili smo se in kljub nestanovitnemu vremenu smo odšli vrata in seveda tam pripravili program in pa uspešen zaključek 26. Aljaževih dni. Ta teden so upokojenci iz doline Kranjskogorski občinski praznik s turnirjem v balinanju in kaglanju z nihajno kroglo počastili v športnem parku Ruteč v Kranjski gori. Za občinski praznik eno srečanje druženje Rateč in moj stran je pa Kranjska gora. Tekmovalcu nas je 5 ekip, 2 z Rateč, 2 z moj stran pa oziroma pa 3 naše, to so 6 ekip je. Igramo pa tako po mednarodni pravili, Zveze Slovenije in tako. Sicer, ker ni tekmovalno, ne, je mešano, ker oni so prišli z enim manj, pa mi smo imeli enega več in takole smo se malo glavno gre za druženje, lepo občinsko, občinski praznik. Mi se dobimo tle v Palinari Kranjske gore 3-krat na teden, pa imamo še v mestu tudi tamle tisto nehalno kuglo, tako da eno in drugo. To je pa za upokojence in invalide. Dragi gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev. V petek ob 20:30 bo na trgu pred cerkvijo v Kranjski gori nastopil pihalni orkester Jesenice Kranjska gora. V nedeljo pa prav tako ob 20:30 še mešani pevski zbor Kranjska gora. V soboto bo 40. Juriš na Vršič. Gre za tradicionalni vzpon kolesarjev na prelaz. Štart pa bo ob 11. v Kranjski gori. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili za tokrat. Imejte se lepo in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!